Računalnik, ki ste ga uporabljali leta, izginja. Tisti zaslon, ikone, okna, meniji, na katere klikate, vse to se potiska v ozadje. Zamenjuje jih 70 milijard dolarjev vreden tranzistorska črna skrinjica, ki sprejema vedno več odločitev namesto vas in vsakič, ko to stori, zaračuna energetski davek. Nvidia ne izdaja le novega čipa. Poskušajo narediti procesorju to, kar so že naredili grafičnemu procesorju, in Microsoft jim je pravkar izročil ključe. Prenosni računalnik, ki stoji na polici v trgovini, v tradicionalnem smislu ni več zares računalnik. Seveda, videti je kot računalnik, vklopi se kot računalnik, vendar arhitektura, ki je desetletja določala osebno računalništvo, začenja izginjati. V središču je čip, ki ga Nvidia imenuje RTX Spark. Leta so bili računalniki sestavljeni iz ločenih delov, procesorja za logiko, grafičnega procesorja za grafiko in vse bolj namenske strojne opreme za umetno inteligenco. Podatki so se nenehno premikali med njimi. Nvidia je vse to zmanjšala na en sam kos silicija. Rezultat se obnaša manj kot zbirka komponent in bolj kot enoten računalniški organizem. Vse deli isti pomnilnik, vse deluje iz istega nabora podatkov. Nvidia pravi, da lahko opravi 1000 bilijonov izračunov vsako sekundo. Ta številka sama po sebi sploh ni pomembna. Pomembni so rezultati. Tanek prenosnik z baterijo, ki zdrži ves dan, lahko zdaj poganja model umetne inteligence s 120 milijardami ločenih nastavitev v sebi. Delo, ki je nekoč zapolnilo celo sobo, zdaj spraviš v nahrbtnik. Nvidia trdi, da bo računalnik iz orodja spremenila v sodelavca in pri tem niso sami. Microsoft je prostovoljno zagotovil manjkajoči del, programsko opremo, ki omogoča, da agent umetne inteligence prevzame nadzor nad tvojim računalnikom. Opazuje tvoje aplikacije, ukrepa, še preden ga prosiš. Namiže, ikone ter datoteke in mape, ki si jih uporabljal vse življenje, so še vedno tam, le da niso več glavne. 2 generaciji je bil procesor v središču osebnega računalništva. Zdaj je le še v podporni vlogi. In podjetje, katerega ime je bilo vtisnjeno v skoraj vsak računalnik na svetu, te bitke ni izgubilo na tvojem namizju. Izgubilo jo je na precej večjem področju. 3 desetletja je bil Intel v središču digitalnega sveta. Njegovi čipi so poganjali vse, od pisarniške opreme do ogromnih strežniških farm v ozadju skoraj vsake spletne strani, ki si jo kdaj odprl. Če bi imel računalništvo srce, ki krvavi, bi bil to Intel. Potem pa se je vse sesulo. Med letoma 2021 in 2025 je Intelov delež na trgu čipov za podatkovne centre padel s približno 68% na okoli 6%. Hkrati je Nvidia poskočila na 86%. Ena družba je praktično prevzela trg. Do junija 2026 je bila Nvidia vredna okoli 5 bilijonov dolarjev. Bila je najvrednejše podjetje na svetu. Nobeno podjetje v zgodovini ni bilo vrednoteno tako visoko in nihče se ni približal tej vrednosti. Ko je bil predstavljen RTX Spark, so trgi takoj odreagirali. Delnice podjetja Nvidia so poskočile, medtem ko so delnice podjetij AMD, Intel in Qualcomm padle. Desetletja sta Intel in AMD izdelovala čipe na osnovi zasnove imenovane x86. Njena prednost je bila izvajanje ukazov enega za drugim čim hitreje. To je bilo ravno tisto, kar je potrebovala tradicionalna programska oprema. UI igra popolnoma drugačno igro. Namesto dolge verige ukazov izvaja ogromno količino preprostih matematičnih operacij hkrati. Tukaj je imela Nvidia prednost. Njeni grafični čipi so bili že zasnovani za reševanje tisočev problemov hkrati. To je tisto, kar zahteva upodabljanje videoigre. Ko je UI postala najpomembnejša stvar v računalništvu, se Nvidia ni rabila na novo izumiti. Prihodnost je bila že optimizirana. Intel je prepoznal grožnjo in udaril nazaj. Zgradil je pospeševalnike za umetno inteligenco in lansiral konkurenčne izdelke. Leta je obupano poskušal zapolniti vrzel. Ta vrzel se je še naprej povečevala. Podjetje, ki je desetletja narekovalo tempo industriji, se je zdaj trudilo slediti. Nič od tega ni bila sreča ali spretno trženje. To je bilo delo, ki je spremenilo vse. Nvidia je že čakala. Jensen Huang je to imenoval za ponovno iznajdbo računalnika, ki je bila tako pomembna kot dan, ko je telefon postal pametni telefon. Toda osvojitev podatkovnega centra ni bila dovolj. Da bi prevzela računalnik na vaši mizi, je Nvidia potrebovala nekaj drugega – nadzor. Nvidia nikoli ni potrebovala izdelati najboljšega prenosnika na svetu. Zagotoviti je morala le, da vsak prenosnik vreden nakupa deluje na njenih izdelkih. Prav tako je morala poskrbeti, da nihče drug ne bi imel v lasti niti enega dela tega sistema. Zato je vse skupaj zgradila sama. Nvidia je zasnovala grafiko in strojno opremo za umetno inteligenco. S podjetjem Mediatek je sodelovala pri procesorju. TSMC je izdelal čip. Microsoft je Windows prilagodil temu čipu. Preden je en sam prenosnik prišel na prodajne police, je bilo že vse odločeno. To pa je podjetja, kot so Dell, HP, Lenovo in Asus, postavilo v nenavaden položaj.
To so podjetja, pri katerih dejansko kupite izdelek, vendar so dobila le enak končni modul. Oblikovali so ohišje, hlajenje, baterijo in priključke. Narožijo Windows in ga pošljejo naprej. Nimajo v lasti procesorja, grafike ali programske opreme z umetno inteligenco, ki odloča, kaj lahko naprava počne. Znamke na pokrovu so le tisti, ki so škatlo sestavili. Nvidia obdrži približno 75 centov bruto dobička za vsak zaslužen dolar. To je skoraj nezaslišano za podjetje, ki izdeluje fizično strojno opremo. Podjetja, ki sestavljajo prenosnike, preživijo z nekaj odstotki. Preostana vrednost izgine, še preden naprava zapusti tovarno. Tako se z vsakim dodatno odposlanim kosom neravnovesje še poveča. Nič od tega se ne vidi na ceni, a prav to določa, kdo ima moč. Obstaja še en element tega premika moči. Skoraj vsak večji sistem umetne inteligence na svetu je zgrajen na programski platformi podjetja Nvidia, CUDA. In ko so vaša orodja enkrat zgrajena na CUDA, je prehod skoraj tako, kot da bi začeli znova. Nvidia je celo poskušala še razširiti ta nadzor in je skušala kupiti podjetje ARM, ki stoji za konkurenčno procesorsko arhitekturo v poslu vrednem 40 milijard dolarjev. Regulatorji so ta poskus ustavili, zato je namesto lastništva nad tekmecem Nvidia svoj ekosistem uveljavila kot privzeto izbiro. In industrija se je temu preprosto prilagodila. To je natanko ista poteza, kot se je podjetja izvedla že prej. Pri grafičnih karticah je Nvidia prevzela vrednost, ki je bila prej razdeljena med vse, ki so jih izdelovali. Zdaj izvaja isto strategijo pri procesorju, zadnjem večjem delu računalnika, ki ga še ni nadzorovala. Takšen premik deluje le, če ni več kam iti ali če ni rezervne platforme. Microsoft je poskrbel za ta naslednji korak. Vaš trenutni prenosnik je morda že izključen iz prihodnosti, vi pa tega ne bi mogli vedeti zgolj s pogleda na zaslon. Za uporabo novega vala funkcij umetne inteligence v Windowsih, računalnik zdaj potrebuje namenski čip za umetno inteligenco z zmogljivostjo vsaj 40 TOPS. To je merilo, koliko AI izračunov lahko procesira vsako sekundo. Potrebuje tudi 16 GB pomnilnika in 256 GB shrambe, kar je specifikacija, ki je številni starejši računalniki nimajo. Če presežete prag, se funkcije vklopijo, če ga ne dosežete, pa preprosto se preselijo v oblak ali sploh ne delujejo. To niso manjše dodatne funkcije. To so stvari, kot so sprotno prevajanje med govorjenjem, generiranje slik na vaši napravi, pametnejše možnosti iskanja in spomin, ki lahko pregleda vse vaše delo. Nič od tega ne deluje brez strojne opreme, ki jo zahteva Microsoft. Ko so bile zahteve objavljene, so jih izpolnjevali čipi ARM, ne pa Intelovi. Zato se je celotna industrija začela usmerjati k ARMu, na isti osnovi, na kateri so že gradili Nvidia in njeni partnerji. Časovna usklajenost ni bila naključna. Microsoft je oktobra 2025 končal vso podporo za Windows 10. Samo to je veliko ljudi prisililo v nakup nečesa novega, pa če so to želeli ali ne. Rezultat je bila velika menjava. Največja prisilna menjava strojne opreme, kar jih je industrija videla v zadnjih letih. In naprave, ki ta prag najlažje prestopijo, so tiste, ki temeljijo na zasnovi podjetja Nvidia. Starejši programi, napisani za x68, ne delujejo neposredno na teh novih čipih. Windows jih sproti prevaja prek sloja imenovanega Prism, tako da se še vedno odprejo. Le da delujejo počasneje in nikoli ne izkoristijo polne moči čipa pod njimi. Stara programska oprema deluje kot gost. Seveda je prodaja RTX Spark presegla Microsoftovo merilo. Osnovna vrednost je 40 TOPS. Nvidia pa pravi, da ta čip doseže več kot 1000, to je več kot 20krat več kot zahteva Windows. In to je bistvo. Čip ni narejen za to, da komaj izpolnjuje današnje zahteve. Narejen je za tisto, kar prihaja za njimi. Vse, kar je pod to mejo, je že zaostalo. Na tej ravni lahko čip poganja AI modele, ki so preveliki za običajen prenosnik in omogoča, da pomočnik deluje neprekinjeno, tudi ko niste za tipkovnico. Ko je večina nove programske opreme privzeto narejena za to višjo raven, nadgradnja ne bo več izbira. Takšni novi računalniki se nikoli povsem ne izklopijo. AI pomočniki so delno budni in čakajo, da dobijo nalogo. Nekateri sistemi so celo zasnovani tako, da delujejo čez noč in dokončajo dolgotrajne naloge med tem, ko spite. To ima svojo ceno. O tem, kolikšna je ta cena, se veliko razpravlja. Mednarodna agencija za energijo, kar je leta 2024 ponovil tudi Inštitut za raziskave električne energije, ocenjuje, da ena sama AI zahteva porabi približno 2,9 vatnih ur elektrike, v primerjavi s približno 0,3 za osnovno spletno iskanje. To je približno 10krat več. Tako bi lahko milijarde poizvedb vsak dan pomenile skoraj 10 teravatnih ur dodatnega povpraševanja na leto. Drugi raziskovalci se s tem ne strinjajo. Raziskovalni inštitut Epoch AI skupaj s Samom Altmanom iz OpenAI pravita, da je dejanska številka precej nižja. Trdili so, da so novejši modeli zmanjšali porabo za tipično zahtevo nazaj na raven običajnega iskanja. Tako strošek na vprašanje hitro pada.
Toda pogostost, s katero sprašujemo, narašča. V ekonomiji obstaja stara ideja, da ko nekaj postane cenejše in lažje za uporabo, ljudje tega ne uporabljajo manj. Uporabljajo več in skupna poraba vseeno naraste. Pomočnik, ki ga je mogoče priklicati brez truda, se uporablja nenehno, tudi za majhne naloge, s katerimi računalnika prej sploh ne bi obremenjevali. Torej, stroški niso nekje v oddaljenem podatkovnem centru, na katerega nikoli ne pomislite. So kar v vašem naročju. Naprava se bolj segreva, ventilator se pogosteje vklaplja. Baterija, ki je prej zdržala ves dan, začne klicati po polnilcu že sredi popoldneva, posledice pa se pokažejo tudi drugje. Emisije podjetja Microsoft so se od leta 2020 povečale za skoraj 30%, predvsem zaradi podatkovnih centrov, ki poganjajo te sisteme. Bolj kot je programska oprema zmogljiva, več elektrike porabi v ozadju vsakič, ko jo uporabljate. S tem problemom so se hkrati soočila vsa podjetja. Tradicionalni procesor je odličen pri sledenju pravilam. Navodila obdeluje eno za drugim po vrsti in sprejema jasne odločitve, da ali ne. To je bilo popolno za vse, od preglednic do rezervacij letov, kjer vsako dejanje čaka na prejšnje. Sodobna umetna inteligenca sploh ne razmišlja o čistih korakih, deluje na podlagi ugibanja. Izvaja osupljive količine osnovnih aritmetičnih operacij na milijardah vrednosti, da pride do odgovora, ki se najbolje prilega. Vsaka beseda, ki jo umetna inteligenca napiše, sproži nov krog tehtanja, pri čemer se hkrati preverjajo milijarde številk. En sam kratek odgovor lahko zahteva bilijone teh majhnih seštevkov. Ni jasne logične poti, ki bi sledili, le ogromen oblak možnosti, ki se razreši v trenutku. Takšno delo daje prednost povsem drugačni vrsti procesorja. Nočeš, da bi en sam procesor reševal probleme enega za drugim. Želiš si tisoče majhnih delavcev, ki hkrati izvajajo isto preprosto izračunavanje. Tradicionalni procesor ne izgine. Postane le koordinator, ki delo predaja veliko večjemu sklopu umetne inteligence in opravlja manjše naloge, ki še vedno zahtevajo strogo zaporedje in natančnost. Izvajanje tisočev teh izračunov sporedno, namesto nekaj zaporednih, je tisto, zaradi česar vse to lahko deluje na prenosniku in ne v skladišču. In ko stroj prevzame sklepanje, se začne spreminjati tudi oseba, ki je to prej počela. Desetletja je uporaba računalnika pomenila, da si moral vedeti, kje so stvari. Odprl si program, brskal po mapah, kliknil menije in si vse nastavil sam. Pomočnik na teh novih napravah je zasnovan tako, da vse to izgine. Če mu daš dovolj časa, si zapomni. Včerajšnje delo izbere pravo orodje za dokončanje naloge in vrne končni rezultat. Do trenutka, ko sedeš za računalnik, je pomočnik morda že razvrstil tvoja sporočila, pripravil enostavne odgovore in uredil, kaj meni, da je naslednje pomembno. Namiže, polno oken, po katerem si se moral prej premikati, postane nekaj, kar se ureja v ozadju. Nadzora ne izgubiš povsem, še vedno lahko zavrneš kakšen korak. Kar izgine, je viden nadzor, ki je opredeljeval staro obdobje. Vedeti, kje so datoteke, vedeti, kaj se izvaja, vedeti, zakaj računalnik počne to, kar počne. Čip, ki je upravljal razmišljanje, je bil vedno zapečatena škatla, v katero nihče ni mogel pogledati. Zdaj je tudi način, kako z njim komuniciraš, zapečaten. Razumevanje, ki so ga ljudje razvili o tem, kako njihovi računalniki delujejo, postaja vedno manj potrebno. In spretnost, ki je ne uporabljaš, je spretnost, ki jo pozabiš. Prenosnik, kupljen leta 2024 ali v začetku 2025, je že relikvija. Če ga odpreš, še vedno lahko vidiš, kako deluje. Nastavitve lahko spremeniš ročno. Lahko ureješ datoteke, ki nadzorujejo njegovo delovanje. Pripadal ti je in odgovarjal tebi. Vse delo, ki ga opravi čip RTX Spark, poteka v zaprti škatli. Celotno njegovo razmišljanje temelji na verjetnostih, ne na fiksnih pravilih. Programsko opremo ima v lasti duopol, Nvidia in Microsoft. Določiš cilj in asistent ukrepa. Namizje je še vedno tam, samo za starejše programe. Ni več kraj, kjer računalnik dejansko deluje. Ni enostavne poti nazaj k staremu modelu. Programska oprema se piše za strojno opremo, na kateri najbolje deluje. Uporabniki sledijo programski opremi. Starejši računalniki zaostajajo in postanejo odveč. Doba osebnega računalnika kot splošno namenskega orodja, ki ga ima in uporablja njegov uporabnik, se bliža koncu. Nadomešča ga sistem, kjer sta inteligenca in dostop odvisna od tega, kaj vaš računalnik lahko poganja, nihče zunaj podjetja Nvidia pa ne more v celoti videti, kako ustvari to, kar ustvari. Pravi razkorak ni tehničen, temveč dostop. Kdo lahko razmišlja z njim in kdo ostane zadaj? Podjetji Nvidia in Microsoft začneta prevzemati celoten trg, kar vpliva na vašo zmožnost, da si lahko privoščite komponente za svoj računalnik. Oglejte si resnični razlog, zakaj cene RAM-a strmo naraščajo in se še slabšajo. Ali kliknite na ta video.